Oven, čaka vas veliko dogajanja, v katerega boste upleteni na vse možne načine. Prvi poudarek meseca septembra je na finančnem oziroma materialnem področju. Odpirale se vam bodo dobre priložnosti za dobičke in napredek v dolgoročnem smislu. Mesec pa bo ugoden tudi za partnerstvo. Nasploh vas bodo osrečevali vsi tesni medosebni odnosi. Druga polovica meseca vam prinaša potrebo po več svobode. Tik pred koncem boste naleteli na priložnost za veliko spremembo. Bik. Horoskopom za september napoveduje dobre novice. Na službenem in finančnem področju bo to odličen mesec za vas. Trud se vam bo lepo izplačal, še tem bolje pa se vam lahko izide, če boste dovolj energično pograbili ponujene priložnosti. Na zasebnem področju si boste želeli predvsem miru. Morda vam bodo očitali, da ste premalo občutljivi za potrebe drugih. V tretjem tednu septembra se bo razjasnilo, v čem je problem in od te točke naprej se bo stanje začelo izboljševati tudi v partnerstvu. Dvojčka. Glavni poudarek meseca je na družinskem področju. Obetajo se vam novi začetki. Če ste v zvezi, je zdaj pravi čas za pogovore o dolgoročnih načrtih in skupnih ciljih. Tekom drugega tedna se boste odločili glede potrebnih sprememb in jih izvedli brez možnosti kompromisa. Na službenem področju se vam v drugi polovici septembra obeta nepričakovana priložnost. Horoskopom svetuje, da dobro premislite. Ne zaletite se z glavo skozi zid samo zato, ker imate možnost za nekaj novega. S premišljenim ravnanjem boste iztržili najboljše. Rak. September bo terjal precej potrpežljivosti in optimizma. Najbolj ugoden horoskop imate na družabnem področju, kjer se vam obetajo ugodne novosti. Vendar bodite previdni glede stroškov. Še posebno v drugem tednu bo treba zmanjšati izdatke. V službi boste morali kar zavihati rokave, da boste kos zahtevam. Tik pred koncem meseca vas bo doletela nepričakovana sprememba. Videli boste, da je v bistvu še bolje tako, saj bo le pospešila nekaj, kar bi se zgodilo v vsakem primeru. Leo. Samski in brezposelni imate v septembru dobre možnosti za spremembo na bolje. Vendar v vsakem primeru računajte, da vas čaka zahteven mesec. Določene stvari se bodo razjasnile, vendar boste morali biti čustveno močni in miselno osredotočeni. Sploh v drugem tednu boste težko dosegli svoje. Na roko vam ne bodo šle ne okoliščine in ne ljudje, ki vas ponavadi podpirajo. A če vam je vaša pot jasna, boste razrešili nekatere večje probleme. In tudi če vam še ni, bo september poskrbel, da se bo razjasnila. Devica. Za vas bo september odličen mesec. Pri denarju vas bo spremljala sreča, čeprav se boste morali sem in tja vzeti v roke, da ne bi preveč zapravljali. Morebitne pravne zadeve ali pogajanja se bodo odvijala vam v prid in se po možnosti tudi uspešno zaključila. Na ljubezenskem področju bo počilo v tretjem tednu, vendar bolj zaradi zunanjih pritiskov kot zaradi vaših čustov. Konflikt boste z malo truda dobro razrešili. Sicer pa se boste skozi ves mesec dobro počutili v družbi, še najbolj pa seveda v objemu partnerja. Tehtnica. Septembrski horoskop vam predvsem odsvetuje pretiravanje na kateremkoli področju. Nagnjeni boste k prenagljenim odločitvam in tudi nepotrebnim stroškom. A če boste uspeli zbrati voljo in se držati svojih načrtov, boste konec meseca zelo zadovoljni. Druga polovica meseca vam prinaša priložnosti za večje spremembe. Sprejmite to kot priložnost za več svobode, vse jo potrebujete. Odlično vam bo šlo na področju odnosov. Ljudje si bodo želeli vaše družbe, vam pa bo to več kot ustrezalo. Škorpion. Prvih 10 dni v septembru bo stopnjevalo napetost, ki se vleče že nekaj časa. Karkoli, kar boste poskušali spremeniti, se ne bo odvijalo točno po vaših željah. S tem boste precej obremenjeni, čeprav bo rezultat navzven dober tako v poslu, kot v financah. Postavljeni boste v nove okoliščine in potrebovali boste določen čas, da se jih privadite. Morda boste zato toliko bolj cenili vse, kar že dobro poznate. Ljubezenski, družinski in najtesnejši prijateljski odnosi vam bodo v uteho in razvedrilo. Strelec. Horoskopom za september napoveduje vzpone in padce. Največ pozitivne energije boste črpali iz družabnega življenja. Tudi v službi vas bodo razveseljevali dobri medosebni odnosi in ugodni pogoji, ki vam obetajo rast v oktobru. Določene stvari na zasebnem področju se bodo razjasnile, kljub temu pa do prvih konkretnih sprememb ne bo prišlo prej kot v tretjem tednu. Ničesar ne boste mogli pospešiti. Vezane bo partner morda razočaral, vendar bo končno prišlo do odkritega pogovora. Kozorog. Glavni poudarek meseca bo na službenem oziroma kariernem področju.
Vaša izhodiščna pozicija bo zelo dobra, če ne kar najboljša v zadnjih letih, vendar ne boste pripravljeni na vse, kar bo sledilo. Čaka vas naporen, a uspešen mesec. Ljubezensko in družabno življenje bo tokrat v drugem planu. Preprosto ne bo vam tako pomembno, kaj se dogaja. Celo če boste vezani načrtovali večjo življenjsko spremembo, posvet s partnerjem ne bo ena od prvih stvari, za katero bi se odločili. Vodnar. Pričakujte kaotičen začetek meseca in mnogo boljšo situacijo v drugi polovici. Sprva bodo vsa družinska, ljubezenska, prijateljska in celo službena nesoglasja zahtevala, da jih rešite čim prej in čim bolj temeljito. Zaradi pritiska in nepotrpežljivosti se boste odločili za spremembe, ne glede na njihovo ceno. Tekom meseca pa se vam bo dogajanje umirjalo. Imeli boste dovolj časa, da vse v miru premislite in na trenutke vam bo morda celo dolg čas. Ribi. Ta mesec so zvezde na vaši strani. September vam prinaša dobre novice. Morda se jih boste tako razveselili, da boste kar malo pretiravali z odzivom, vendar brez resnih posledic. Sicer pa je to zatišje pred nevihto, ki se bo v drugi polovici že malce nakazovala. Težko se boste prilagajali nepredvidenim spremembam. Kakšno priložnost boste raj kar izpustili, ker bi preveč zahtevala od vas. Raj se boste pustili razvajati, uživali boste v naklonjenosti, samski pa boste spoznali primerno osebo za resno zvezo.